Ja mislim, malo sem ga pognal, ampak čovem pač ni stekel in tam sem tudi malo v dvojih kontra, sem imel malo slabo vodo. Ampak ja, mislim, težko se je, ne vem, zmotivirati, glede na to, da so to izbirne tekme in prvo lov šteje za izbirne tekme in pol, v bistvu je tako malo brezpredmeten drug lov, no. Glede na to, da pač so izbirne tekme in se moraš najprej potrditi v ekipi. Ampak dobro je pač, na koncu je išlo, da sem zmagal in ok, bo drugič boljše. Malo je bilo mednarodnega prediha, ampak tu ne moreš imati kot primerjavo, zaradi tega, ker on je že v prvi vrsti on že uvrščen na olimpijske igre. Ne rab se boriti za izbirne tekme, oziroma za tekme, ko nas čakajo. Tako da je v bistvu sem z njim govoril in si je zelo velik, mislim, tako si je več bolj v izi vzel to sezono, ne. Kar v bistvu po eni strani sem tudi jaz hotel to narediti, ampak glede na to, da so nas skozi neki pa ja, pa ne, pa ja, pa ne, pa ja, pa ne in nisi mogel se niti dobro spočiti, čeprav po sezona konc koncev nimam benega pomena, ne. Tako je.